Nadaljevanje vprašanja je, druga težava pa so sinusi oziroma vse skozi zabit nos po domače. Sinusi kot organ služijo, sicer zdaj odvisno, kjeri so, zdaj glede na to, da imate zabit nos, so verjetno ta spodnji. Te so vezani na pravilno dihanje, na pravilno uporabo in vpliv vonja. Zdaj, taka stanja, se pravi, če ima oseba močno potlačena in popačena čustva, ki jih ne sme izraziti v okolje, se pravi, da roke s hladnostjo dela manj potentne za vpliv na nekoga ali pa da čuti nekoga, je to pogosto povezano tudi s tem, da ne sme pravilno dihati. Zdaj, oseba, ki ima zamašene oziroma skozi zabit nos, je logično, da ne more dihati skozi nos, kar pomeni, da mu ostane edino dihanje skozi usta. Dihanje skozi usta je pa takoj bistveno manj učinkovito kot dihanje skozi nos, kar pomeni, da je manj učinkovita tudi produkcija življenjske energije v telesu, zaradi tega, ker oseba, ki diha skozi usta, ima takoj nižji odstotek CO2 v pljučih in s tem ima nižji odstotek CO2 v krvi, kar pa otežuje prenos kisika iz krvi v tkiva, potem si je v tkivih zaradi tega manj kisika, kar pomeni, da njihov Krebsov cikel poteka bolj anaerobno, kot bi bilo treba, in je zaradi tega manj učinkovit. In ima oseba zaradi tega manj življenjske energije, kar je pa omogoča, da ima večji nadzor nad svojimi agresivnimi čustvi, čeprav je situacija, v kateri živi, takšna, da jo precej stvari moti, ovira, ogroža ali omejuje, pa kljub temu, da jo zaradi slabše učinkovitosti dihanja, manjše količine potencialne energije in potem še izolacije rok oziroma hlajenja rok, je njegov vpliv na okolico tem primerno slabši. Pogosto je pa to povezano tudi s tem, da oseba neha vohati tisto, kar smrdi. Ker če je v okolici, v kateri živi, veliko prikrivanja, dvoličnosti, sprenevedanja, laganja, tako klasičnih kot belih laži, potem v bistvu so taki odnosi smrdijo, so sumljivi, so čudni. Lahko so se, dostikrat je tako stanje nosu povezano tudi s tem, da so se dogajale v preteklosti gnusne stvari, ali jih je oseba sama naredila sebi ali drugim, ali pa so drugi jih delali en drugem ali njemu, in to, kar se nam gnusi, ponovadi tudi smrdi, in če ne smemo od tega, ker se nam gnusi in nam smrdi, iti stran, zaradi tega, ker nas ne pustijo ali pa ne moremo iti stran, ker smo preveč od njih odvisni ali pa preveč navezani na njih, potem moramo enostavno onesposobiti čutilo vonja, zaradi tega, da lahko ostanemo v nekem okolju, kjer stvari smrdijo ali so gnusne še naprej. Tako kot nekdo pač, ki živi zraven, ne vem, čistilne naprave ali pa kakšne tovarne ali pa svinjske farme in podobno, kjer je močen vonj, ker močno smrdi, s časoma izgubi občutek, da smrdi in se toliko navadi na njega, da ga pač več ne zaznava. In tukaj je tudi, mislim, da podobno stanje. Opažam tudi centimeter ali dva nižjo levo ramo od desne, je možna povezava teh težav. Ko smo delali AECO dihanje, 30-dnevni program, sem pri približevanju ram in medenice opazil, da levo stran oziroma levo ramo in levi kolk bolj tekoče približam, na desni strani pa imam dosti bolj lesen občutek. Ali to pomeni zakrčenost levih bočnih mišic? Ne, se pravi, če lažje in lepše približate levo stran, se pravi, verjetno tukaj govorite o vaji dihalno zibanje trupa. Tam v bistvu je iz tega, kak ste napisali, vidno, da je vaša desna stran bolj lesena. Desna stran je v bistvu stran, ki je odgovorna za moško vedenje, moški vpliv, kar pomeni impulzivno vedenje, bolj močna, impulzivna, oštra, vroča, agresivna čustva kot na levi strani. In to se skupaj, kar ste napisali, sovpada s tem, da
pač se v stanjih, ko vas nekaj dolg časa že moti, ovira, ogroža in omejuje, vas spravlja v bes, vas spravlja v nemoč in bi moral, če bi se odzival spontano in avtentično ter iracionalno se odzvati z močnim besom ter si izboriti svobodo ali pa izboriti drugačen tretma. Tega ne naredite, ker je desna rama, desna stran lesena, torej je spontanost in moč gibov ali pa čustev, ki jih ustvarite z desno stranjo telesa, zmanjšana, ker seveda potem tudi paše skupaj, da stvari ne smete zavohati ali pa nočete več vohati, stran pa ne morete iti in da imate take roke, ter seveda zaradi take nemoči, ki je že v telo ugrajena, pa vsajena, lahko tudi pride do večje verjetnosti, da dobite bolezen, ki temelji na notranjem sovraštvu do samega sebe. Tako da to vse skupaj gre skupaj. Zanima me tudi, kakšna je možnost obiska pri vas. Pri meni obisk je tako, povpraševanje je ogromno, terminov je malo, tako da je čakalna doba precejšnja, s tem, da jaz tudi v bistvu izvajam ali pa sprejemam stranke, ki imajo težave take vrste, da jih moji učenci, se pravi učitelji nižjih stopenj, še niso sposobni reševati ali pa primerno razumeti in vplivati na njih. Če pa vidim po vaših vprašanjih, da je situacija takšna, da lahko vam kvalitetno pomagajo oni, vas napotim na njih. Drugače pa sam delam tako, da uvoden pogovor, če je res treba, ga opravimo prej. Vsekakor pa vsakem od vas, ki vas zanima ali potrebujete reševanje svoje kronične situacije skozi učenje AIQ metode, da se udeležite katerega koli od mojih programov, ker na njih v bistvu se naučite osnove, naučite se razumeti, kaj pomeni imeti senzorno-motorno amnezijo, kaj pomeni imeti senzorno-motorno odtujenost in iluzijo. To skozi vodenje vaj začutite in tudi skozi okolje, v katerem je višja čustvena zrelost, ki je na programu, se v bistvu začnete zavedati lastnih, kje imate stvari v redu urejene, kje jih nimate, in pa skozi programe v bistvu zveste o tem, kakšni ste in zakaj ste takšni, ter zakaj imate take težave, tudi dovolj, da potem individualne obravnave pri meni ne potrebujete, ali pa če jo potrebujete, je potem ta individualna obravnava bistveno bolj kvalitetna, zaradi tega, ker že veste o tem, kako ste in kakšni ste, bistveno več, in potem gremo lahko seveda v času, ki ga imamo na voljo, bistveno bolj globok, kot pa če pridete k meni recimo tem na frišno, ker 30 dni ukvarjanja s samim sabo, vsak dan eno uro na programu konkretno spremeni dojemanje, kdo sem in kakšen sem ter zakaj sem takšen, kar seveda potem tudi da več informacij in omogoča tako vam kot meni bolj kvalitetno delo oziroma bolj točno možnost, da vas usmerim k najbolj primernemu učitelju za vaše stanje.